Well, it's 1 for the morning, 2 for the show, 3 to bed, ready now, okay, go, but don't jump. Now you can talk about it, Pete. Barbecue. Looking back, sonny, oh yes, I met the son. Send me not giving her much attention. Since I've come home, where my body's been the man. Svaki dan da proslavim, kad se s tobom probudim. Stivaj jednu suzu, baš da vidim, pokaži mi. Tisti, ki nimate klime, kako lahko živite v takem? Daj prosim, napiši mi v komentar, jaz umrem. V glavnem, danes bomo govorili o stop, prvo biceps check. To je ena, evo jih, sta. Zanimivi izkušnji, ki se mi je zgodila par mesecev nazaj. Res je, bil sem povabljen v oddajo Znan obraz ima svoj glas in nisem bil sprejet, bil sem zavrnjen. Zakaj sem bil zavrnjen, o tem bomo malo kasneje. Dajmo prvo povedati, ko se je to začelo. Nekega lepega dne dobi ta mail, da bi pač me vidijo kot udeleženca v oddaji Znan obraz ima svoj glas. Prvo nisem zvedel, kaj napisati. Zakaj jaz? Kje ste sklepali, da bi jaz lahko pel, ne? Veš, prvo, kar je bilo, sem pomislil, kje bom jaz pel neko Beyoncé? Kje? Jaz? No way. Kovca se mi, kdo misli name. Ampak potem sem si rekel, pizda Jan, sramote, mislim, da sem si v življenju že itak naredil dovolj, tako da mislim, več sramote si še ne bi mogel narediti. Pa dej, izkoristi, kaj veš, sem mi odprel kakšna nova vrata, nova priložnost, nikoli ne veš, mogoče bom pa čez 5 let pometal ceste, ne? In sem rekel, ajde, dej, vse je res, ne? Non-stop živimo v tem balončku obdobja, dej, gremo ven, sem rekel, ajde, sem za, nič, jaz to osebo pokličem, ne bom spet povedal, kdo. Ta oseba, ki sem bil z njo na kontaktu, ki mi je pisala mail, je bila zelo v redu, zelo prijazna, nimam nobenih pritožb, mogoče razen na kakšen SMS bi lahko malo hitreje odpisali, ko sem kaj rabo. V glavni gremo naprej. Ok, se čujem s to osebo, super, mi razloži, kaj bi delal, se pravi kot znan, poglej. Vidiš ta obraz? No, ta obraz bi bil znan in bi pač oponašal pevce to, kar bi pač bilo po programu. Ok, sem rekel, jaz sem za, pa kaj moram narediti? Reka nič, prvo pač se doma posnami, izberi si vsaj 5 artistov, bodi si slovenskih, nemških, angleških, balkanskih, ni važno iz kje so, po lastni izbiri si izbereš, doma se posnameš, pošleš nam in potem naprej se bomo pač menili, temu dala navodila. Cool, zakon. Izbral sem si, vam bom to i pokazal. Pa pizda sem kar dober, sem se kar presenetil. No, vse imam autotune in to, ampak določene stvari lahko pojem. Hudičevo, ja. Izbral sem si Massima, najbolj huda fora mi je bila, ker si mogel obvezno izbrati ženski vokal. Pičko mater, kaj bom jaz pel ženski vokal, koga? Pa sem gledal Josipo Lisac, pa ni šans. In gledam jaz koga, Beyoncé, Rihanna, vse te dive, kje pa ni šans. In na koncu sem si izbral Amy Winehouse. In pizda, dobra je bila, vam bom pokazal. Amy Winehouse, izbral sem si Shaggyja. Life is one big party when you're so young, but who's gonna win back when it's all done? Njega, izbral sem si, kaj sem si še izbral? Jaz se ne spomnim. Ja, The Doors, Light My Fire. V glavnem vam bom vse pokazal, upam, da najdem posnetke, vam bom vse pokazal. Res sem vadil, evo, prisežem, lahko vprašate mojo punco Saro. Sara, nije doma. Dej vi pička, skrite se, Sara ne ve, da ste tu. Se pravi, tu je zvok neobdelan, to je vse v živo, to ni nič računalniško narejeno, nič ni obdelano, tako kot je. No pa daj, da si pogledate par primerov. Pa gremo! Looking back, sonny, oh yes, I met the son. Send me not giving her much attention. She was there to my incarceration. I wanna show the nation my appreciation. You came into my life when I was broken. You hit it up my heart when it was frozen. And we got the flow, now it's up we go. Svaki dan da proslavim, kad se s tobom probudim. Now you can talk about it, Pete. Barbecue, the band was jumping, the people do the mess around. They do the mess around. They do the mess around. Everybody do the mess around. Do the mess around. And it's glad to do the mess around. Yeah, it's mess around. Everybody do the mess around. So let me hear you, boy.
Life's too short for you to die, so grab yourself an alibi. Heaven knows you're my life, monster. Separate your right from wrongs. Come and sing a different song. The cold ones don't belong, monster. To sam noći propio, da bih tebe dobio. Sve sam škole prošao, da bih tebi došao. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jinete en mi caballo por la sierra me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 ay. Since I've come home, where my body's been a mess, and I miss your ginger ale and the way you like dress. What you gotta know? Stop making a boy out of me. What you gotta know about the way? Salim za nama, što te nikad nisam ljubio. Lakše Pusti bar jednu suzu, baš da vidim, pokaži mi tu mrvu ljubavi što trune u tebi. Zbog jednog dodira i to uvija me, ljubav se rodila i odvela te u neke tuđe i nevine, al sretnije ruke. They call me Cuban Pete, and I'm king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick chicky boom, chick chicky boom. Aha, sem kar dober, ne možeš verjeti, fuck. Odkje Vaux tako poje? Vaux poje. Ne, v glavnem, ne res samega sebe sem res presenetil, prisežem. Nisem pričakoval, da če se pripravim do te mere, da dejansko lahko res nekaj odpojem in celo ponašam. Sploh bi recimo Amy Winehouse ponašati žensko, sploh jaz kot moški. Čakaj, sem moški, da pogledam. Ja, sem. Je res težko, no tako da cool, res ful hud izziv, ful mi je bilo všeč to dela. Jaz, ko si dam nekaj v glavo, to sem vadil po 2-3 ure na dan, res, ker sem hotel, da v nulo zvenim. Na trenutke sem celo hotel, da zvenim boljše kot oni. Nič, jaz te posnetke pošljem, počakam na odgovor in dobim odgovor. Me pokliče ta oseba, pravi Jan, ful so zadovoljni s tabo, res ful the best, noro, top. Wow, sem rekel super. To je to, ne? In radi bi te videli v živo, povej mi, kdaj imaš čas, se zmeniva za audicijo v živo in to je to. Čez par dni dobim mail, tu se stvar začne iz ful dobrega na ful slabo. Čez par dni pa dobim mail, kjer so mi oni predlagali, katere artiste oziroma pevce naj oponašam. In se pravi, dobil sem Bruno Mars, katerakoli pesem, Will Smith, Prince Bel-Air, Sting, katerakoli pesem, Oasis, katerakoli pesem, Robbie Williams, katerakoli pesem, Antonio Banderas, Desperado, The Mask, Cuban Pete Song in Johnny Logan, Hold Me Now. Se pravi, to smo rekli 1, 2, z njihovih strani sem dobil 8 pesmi, plus 5 pesmi sem si mogel izbrati sam. Se pravi, to je 13 pesmi. Jaz sem se to mogel naučiti v riši piši, se mi zdi v enem tednu. Ok, cool, jaz sem se res učil, ker res, ko si dam nekaj v glavo, da bom vadil in se snemal, poslušal, primerjal, si zavrtel, ne vem, Robbie Williamsa, poslušal sebe in sem rekel, ja, še malo, res sem hotel zveneti enako in sem toliko drkal, dokler nisem res sam sebi rekel, ok, zveniš enako. Tako da sem res hudičevo vadil, ok, zvadim, pride dan audicije in iz tu je šlo vse tako navzdol. Prva stvar, ko sem prišel na audicijo, tako ko stopiš notri v sobo, ko vidiš tiste face, ko začutiš, da ni prava energija, oziroma ko vidiš ljudem na obrazu, da jim nisi simpatičen, da se jim te ne da gledati, da te gledajo zviška, kao, kaj boš delal ti tu, ne? Jaz sem dobil tak feeling, tako ko sem stopil not, kot da sem jaz njih prosil, dajte me na televizijo, prosim, jaz bi rad bil televizijska zvezda, prosim, jaz bi rad nastopal, prosim, in potem so rekli, ajde, govno, smrdljivo, pridi, ne, lih tako. Obnašali, oziroma tak feeling sem dobil. Sem rekel, ok, mogoče ima slab dan, jaz sem pač to profesionalno naredil. Druga stvar, so bili totalno nepripravljeni, niso vedeli, kakšen mail sem dobil, katere zvezdnike moramo ponašati, niso vedeli, katere zvezdnike sem oponašal,
oponašal, katere zvezdnike sem jih že poslal in tako naprej. Se pravi, sem jaz njim govoril, katere moram, namesto da bi oni meni rekli. No, začeli smo z The Mask, Cuban Pete Song, to sem si sam izbral, da s tem začnem, ker sem nekako imel najbolj feeling, da najbolj obladam. To je ta They call me Cuban Pete, I am king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, yeah, they call me Cuban Pete. S tem sem začel, ok, to mi je bilo še cool, ne. Potem pa je začelo. Veš, ko ti se dobiš na neki audiciji, na taki produkcijski hiši, na zelo visokem profesionalnem nivoju, ki bom rekel je najbolj gledana televizija v Sloveniji, in vidiš, da so totalno neprofesionalni, ti stu pade vse dol. In ko sem jaz videl, da oni niso pripravljeni, da moram jaz govoriti, kaj sem dobil v mail, nisem pričakoval, da mi bojo vrgli rdečo preprogo, da mi bojo, ne vem, peli pesmi, ne, ampak nek normalen, človeški, profesionalen pristop bi lahko bil, ne pa tako. Ok, naslednje. Stop, to ni prav. Je bilo zelo žalostno, zelo kmetavzersko. Ampak ok. Naslednjega sem rekel Elvis Presley in tu se je zgodil trenutek, ki mi ni bil všeč. Jaz sem odpel to pesem Well, it's one for the money, to? Well, it's one for the money, two for the show, three to bed, ready now, go, can't go. But don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but taking off my blue suede shoes. Well, you can knock me down, step on my face, slander my name all over the place. Do anything that you wanna do. Honey, lay off them shoes, don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but taking off my blue suede shoes. Let's go, okay? In kot sem jaz, on mi je spustil podlago, ta gospod je bil najbolj nadut, ta je bil prav, njemu je na celo pisalo Dave Aux, zgoni se, ker te ne morem gledati, prisežem. In bile so še ene 4 ali 5 žensk, Darja Švajger, ki je bila zelo prijazna, edina, ki je z mano imela tak topel odnos. Tiste ostale 3 ali 4 na moji levi so bile pa kot tiste srednjošolke. Ja, leš, to je ful dobro ponašal. Sem si mislil, pa pizda, pa povej, tu sem pred tabo, zato sem na audiciji, povej, to ni cool, to je cool, tisto ni cool. Pride Elvis Presley, on mi spusti podlago in jaz, in me prekine. Meni je v glavi naredilo to, ne, ampak sem rekel, ok, ostani miren in tako je bil pameten. Ma ne, tu mislim, da si šel prenisko, a ne gre on D ali G. Še Darja Švajger, ki je glasbeno, se mi zdi visoko izobražena, je bila tiho. Sem imel nek feeling, da je tudi Darja dobila nek feeling, da je pusti ga do konca odpoje, pa mu potem povej. To je bilo totalno nespoštljivo, da nekomu rečeš, zdaj pa odpoj in ga po 5 sekundah zelo grdo prekineš. Vsaj pusti me 20 sekund in po 20 sekundah me prekini in povej, ok, da ti povem, nisi šel dovolj visoko, tako je prav, grejo še enkrat. In tako je to tudi za vas, ki me gledate, sploh tisti mlajši, če nekomu nekaj poveš, no povej mi tvojo zgodbo ali karkoli, ne ga takoj prekiniti. Ker to je en velik znak nespoštovanja. In da to naredi nekdo, ki je zaposlen na neki taki produkcijski hiši, kjer vodi neko audicijo oziroma odloča o nekem zabavnem programu, je to zelo grdo. Gremo naprej in to je še tretja stvar. Ta tretja stvar je bila pa pika na i, takrat sem hotel iti domov. Ki me je najbolj iztirila je pa to, da mi je ena od teh, oziroma ta ne preveč simpatična gospa rekla, deka boš zapel Čale Saleta. In sem bil malo tako, ne. Zdaj, kot sem rekel, tudi v tistih prejšnjih videih, ne živim več v tem času disa, ne držim več zamere, da sem to pozabil, da sem to dal skozi. Vseeno imam nek svoj ponos, svoj ego, da pač njegove pesmi lih ne bi oponašal. In sem tudi lepo tej gospodični gospe karkoli povedal, sem rekel, nimam nič proti njemu, ampak imava eno črno piko midva v zgodovini in mi pač ni v interesu njegove pesmi odpet. In sem tudi povedal, da enako verjetno bi tudi rekel on. In potem so začeli, a ja, se res, a nisi videl, veš, ona dva sta imela to, veš, kao, nismo vedeli, ne, dobro so vedeli. Se pravi, če ti se zanimaš za nekega, ki bi rad, da je nastopal v tej oddaji, pogledaš malo njegovo zgodovino, pogledaš, kaj objavlja, pogledaš, kaj dela, pogledaš, kaj je objavljal, da dobiš malo informacij o tem človeku, sigurno. Tako da oni so to vse vedeli, ampak mislim, da je to bilo bolj tisto, da gremo ga malo špikniti, da vidim, kako se bo on odzval na to, ne. In to mislim, da je bila še tista tretja, totalno neprofesionalna in nespoštljiva poteza. Potem sem še nekaj odpel in to je bilo to. In sem samo šel ven in sem vedel, da pač ni to in da od tega ne bo nič. V glavnem, da ne bo kdo rekel, ja, zdaj nisi bil sprejet, pa kriviš njih. Ne, dragi moji,
jaz krivim sebe, sam sem kriv, jaz vem, da moj avdicijski nastop ni bil dober, da je bil tudi slab. Druga stvar je mogoče, da sem opazil v medijih, da bo v žiriji Lea Sirk. Tisti, ki me spremlja, ve, da sem v času EMA in Eurovizije letos Leo Sirk skurcal. Ker tisto, kar je rekla glede Zale in Gašperja v živo, ni bilo v redu in si taka zvezda, kot je Lea, tega ne sme dovoliti. Ampak jaz sem pač iskreno povedal, kaj si o tem mislim. Mogoče tudi to je ena od teh točk, zakaj me niso sprejeli. Tretja stvar je, ker vejo, da sem kontraverzen, če lahko temu rečem. Vejo, kaj objavljam, da nimam dlake na jeziku, da si vse upam povedati. Mogoče nad mano ne bi imeli neke kontrole, mogoče da bi se hitro kaj skregal, da ne bi naredil vse, kar bi oni zahtevali. Se pravi, da ne bi me mogli kontrolirati. Zdaj, če ste opazili, v teh šovih so vedno zvezde, ki niso take zvezde, ne? Jana Plestenjaka, Siddharte in vseh teh velikih obrazov ti v taki oddaji ne boš videl nastopati, ker oni zakaj? Kot prvo, ker tega ne rabijo in kot drugo, bi zaslužili več, če niso v tej oddaji, kot če so v tej oddaji, če me razumete, ne? Tako da tu so vedno eni taki ljudje, ki so, bom rekel, srednje znani oziroma so zelo znani na socialnih omrežjih in ki jim vsak evro pride prav, logično. In večinoma so v takih oddajah ljudje, ki se jih lahko kontrolira, se pravi, če boš rekel, zdaj boš lizal tla, ti boš našel drek, ti boš skakala kot opica, bojo to naredili. In s takimi ljudje najlažje delati in s takimi ljudje narediš šov. Če imaš nekoga, ki tega noče delati in se ga ne bo dalo kontrolirati, imaš problem. Je pa res, da se tudi vsak od teh nastopajočih v takih šovih, po moje, v 90% podpiše pogodba, kjer ob primeru, da ti odstopiš oziroma nočeš več nastopati, plačaš bolano visoko kazen 20, 30, 50 tisoč evrov in oni se tako zavarujejo, da boš ti mogel stati do konca in boš v vsakem primeru mogel narediti, kar ti bodo rekli. Se pravi, imajo kontrolo nad tabo in najraje imajo te zvezde, ki imajo kontrolo nad njimi, ki se jim ližejo v rit, ker take lahko kontrolirajo tako, Lutka, zdaj boš to, ne, zdaj boš to. S takimi, kot sem jaz, je pa problem. Tako da verjamem, da sem si v življenju jaz to svojo kontroverznostjo ogromno vrat zaprl, ogromno nekih prilik zamudil, ampak rekel sem, tak sem, iskren, realen bom do smrti in nočem biti tisti tipičen zvezdnik, iz katerih se norčujem, da bom pol jaz isti tak zvezdnik, iz katerih se norčujem. Ne? Se pravi, to je bilo tudi kontradiktorno temu, kar delam. Zdaj, če vam nekaj povem iskreno, pa ne bom povedal kdo, kaj, zakaj, zakaj sem tam naredil? Nekdo, eden od tekmovalcev, ki je nastopal v ne vem kateri sezoni, je eden od teh učiteljev, vse veste, tisti, ki gledajo oddajo, nekdo te uči peti, nekdo te uči plesati, nekdo te uči se premikati in tako naprej. No, nekdo od teh učiteljev je toliko izvajal to psihično nasilje nad nastopajočim, da se je ta oseba celo zlomila in na koncu jokala, ne? Ker ni mogla zdržati tega pritiska, ki jo je ta učitelj izvajal nad to osebo. To ni prav, tega se tako ne dela. Ampak to je tisto, kar vam jaz govorim. Na oddaji je vse lepo videti, vse na svoje mesto, vsi se smejemo, vse je lepo in prav. Kaj se pa zgodi, ko se kamere ugasnejo, to pa vam jaz povem, da 90% ni vse tako, kot se misli, da mora biti. Nobenega ne krivim, da nisem bil sprejet na znan obraz, ima svoj glas, kriv sem sam. Jaz verjamem, da moj nastop na audiciji ni blestev, da je bil slab, pa tudi če si zdaj zaprem vrata pri tej produkcijski hiši, sem si jih pač zaprl, jaz sem pač ostal iskren, pristen, potrudil sem se, vadil sem po 4 ure na dan, imel sem res željo tam nastopiti, ampak to je to. Nove stvari me čakajo, novi izzivi me čakajo, novim priložnostim iti naprej, ampak vsaka izkušnja pride za nekaj prav. In dejte sprejeti vsako priložnost, ki se vam zdi dobra, tudi če se slabo konča, sprejmijo, boš dobil nove izkušnje, izkušnje te pa itak naredijo pametnejšega. Hvala za posluh in realen do smrti. Čau.